Ali veliko strižeš, pišeš ali tipkaš po telefonu in občutiš bolečino v predelu svojega palca, preveri, zakaj lahko gre v nadaljevanju. Kljub temu, da pride do neke preobremenitve našega sklepa palca, ta sklep pogosto postane bolj gibljiv, ostale strukture, ki se pa nahajajo okoli, pa postavijo do neke mere bolj zategnene in toge. Če želimo začeti z nekim odpravljanjem te težave, je potrebno, da najprej identificiramo tisto aktivnost, ki nam predstavlja težave. Recimo pri frizerjih bo to striženje. In pogosto se lahko opazite, da strižete na ta način, da se palec upogiba v druge smeri, kot bi se mogel. In to lahko rešimo na ta način, da v bistvu naredimo neke vrste tak O, pri katerem se sila porazdeli med vse tri sklepe palca in na ta način sam sklep razbremenimo. Kljub temu, da to stanje sami zelo težko diagnosticiramo, poleg tega tudi sam test težko izvedemo sami, lahko naredimo neke vrste približek in sicer primamo za del palca in ga potisnemo proti roki. Na ta način v bistvu ustvarjamo neke vrste kompresijo v samem sklepu in v nekaterih primerjih lahko to proži našo bolečino, s pomočjo česa se v bistvu lahko malenkost bolj prepričamo, da gre za našo težavo. Podobno gibanje nam lahko služi tudi kot neke vrste terapija in sicer izmenjujemo kompresijo in potem na drugi strani tudi trakcijo, torej sklep potegnemo malenkost ven. S tem želimo do neke mere spodbuditi to pasivno prehranjevanje sklepa, ki se prehranjuje skozi difuzijo, zato ker so naši sklepi malenko slabše oživčeni in prekrvavljeni, torej ne dobijo toliko hrane. Zato s tem celoten proces malenkost spodbudimo. Kot smo omenili, pa se okoliške strukture pogosto tudi zategnajo, zato lahko za neko zmanjšanje bolečine na kratek in tako na dolgi rok v bistvu pritisnemo na te mišice, ki jih najdemo na območju med palcem in našim kazalcem. Zdaj tukaj pazimo, če pritiskamo z drugo roko, da spet uporabimo tak grip oziroma prijem, s katerim bomo porazdelili silo na vse sklepe, zato da ne bomo potrebovali čez čas zdraviti še druge roke. In sicer tukaj najdemo točko, ki je malenkost boleča, pritisnemo in ta položaj lahko držimo od 30 do 60 sekund, oziroma toliko časa, da naša bolečina malenkost popusti. Potem, ko čutimo, da smo to območje malenkost razrahljali, pa se primamo še za palec in ga potegnemo nazaj. V tem primeru bomo začutili razteg na območju tega mišične mase na področju palca. Držimo spet nekih 30 do 60 sekund, izogibamo pa se občutka, da neprijetnega občutka v samem palcu, torej iščemo razteg in ne neke čudne sklepne bolečine. Torej, če vse skupaj povzamemo, je prva stvar, ki jo moramo identificirati, nek položaj, ki nam dela največ težav oziroma aktivnost in jo na ta način prilagoditi, da ne predstavlja več tako velikega stresa na sam sklep. Potem naslednja stvar, ki se lahko poslužujemo, je neka kompresija in trakcija samega sklepa, torej da palec potegnemo ven in ga potisnemo nazaj proti roki. Tretja stvar pa je lahko neko mišično vezivno sproščanje na teh mišično-prožilnih točkah, ki jih najdemo tukaj znotraj med palcem in kazalcem. Zraven naredimo še neke vrste razteg. Potem pa na neki točki, ko bolečina malenkost popusti, pa lahko začnemo tudi s krepitvijo tovrstnih položajev, se pravi, kot smo rekli, naredimo obliko črke O in stiskamo. Tukaj se lahko poslužujemo tudi raznih žogic ali drugih predmetov, s katerimi lahko vse skupaj ukrepimo in tako naš gibalni vzorec postane še bolj zasidran v našo podzavest.